Novi spopadi v Ukrajini. V Kijevu, glavnem mestu Ukrajine, so sinoči sicer sprejeli sporazum o prekinitvi spopadov, a že danes zjutraj je spet izbruhnil boj med policisti in protestniki, ki je zahteval več smrtnih žrtev. Protestniki, ki nasprotujejo predsedniku Viktorju Janukoviču, že od novembra lani vztrajajo na trgu neodvisnosti. V Kijev so dopoldne prispeli trije predstavniki Evropske unije, ki so predsednika in protestnike pozvali k ustavitvi nasilja.